Pozdravljeni, sem Luka Košir, prihajam iz restauracije Grič v Šentjoštu. Začelo se je tako, da sem jaz 2010 prevzel restauracijo od mojih staršev, da je bila ta prva stvar ta, da sem zaposlil očeta. Je bil prej orodjar drugač in pa sem jaz rekel, zdaj pač rabimo te doma in moramo začeti delati. In takrat je v njemu ene svoje predstave, kako ne bi ta stvar laufala, zato ker je pač iz enega klasičnega vrtnarstva izhajal. Pa ne, da je bil kadarkoli vrtnar, ampak bolje mogel vratati. Ja, smo kar nekaj časa rabili, da smo nekako ratali konkretni vrtnari. Se spomnim, da ta prvi let, ta drugi let, ko sem jaz domov prišel, jaz sem imel v glavo čisto zafilano z raznimi eksotičnimi zelišči, pa ne vem, kaj vse zelenavam, in je bilo kar zanimivo te prvi 2 leti. Je bila precej džungla na njo, zato ker določene posevke sploh nismo vedeli, ali je tu zdaj že tu, ali moramo še čakati, da bo nekaj drugega zrasel. V bistvu nismo imeli pojma o določenih stvareh. Pol s cajtom sem pa jaz, te 2 majstra iz vrta obilja, začel malo spremljati. In sem videl, kva če bi mi tule malo drugače zapeljali, malo bolj tak, in sem takrat že očetu omenil. Rekel, ati, ja, tu je pa veš, ko sem bolj za te male fancy vrtnarje, tudi sem mi novo šle, ker se mi zdi naumno, ne. In potem sem jaz Robita enkrat povabil, da pride k meni, in so začela midva to malo razglabljati. Ja, pa me je predvsej razveselil s tem dejstvom, da pa mi še vseeno glede na take površine se lahko gremo kaj takega, ne. Ja, in tudi zdaj na tak način približno, recimo, 4 leta pa pol, da se na tak način ukvarjamo z njivo, in je seveda ta vključuje uporabo komposta. Tudi nekako smo se malo bolj še seznanili s kompostiranjem, pole razne vrste zastirk, kako urejamo to med gredicam, pa tam, kjer imamo buče posajene, tam je smiselno kakšna slama dajeti, pa take zadeve. Enkrat od začetka, ko se ti tu preštimuješ, kako bi in kaj bi, si ponovadi zelo navdušen nad vsem in vse se ti ful fajn zdi, a ne? Ko pa enkrat začneš tu konkretno, profesionalno delati, pa vidiš, da je to kar dosti dela, ne? Ampak tu še zmeraj prinaša toliko pozitivnih stvari lastnega vrtnarjenja, da se jaz nikakor ne bi mogel temu odpovedati. In seveda tu so dostop do res frišnih stvari. Mi dostikrat, ko imamo kakšen servis, ko imamo goste v hiši, če nam kaj slučajno zmanjka, gremo na moped, na njivo, naberemo in pripeljemo restauracijo. Tako da to je ful za nas pomemben, da imamo frišno zelenjavo. Seveda tudi čez cel let koordiniramo, kako zelenjavo sadimo, in določene posevke, ki delamo prav posebej, da jih potem sfermentiramo, da jih shranimo za zimo. In itak, recimo tele rastline, če imaš razne cvetje, razne zelišča, je treba vsak dan nabrati. To ni tako, da bi si nabral škatlice, dal pa za en teden jemal tam. Ker pač kvaliteta sveže nabrane surovine je toliko drugačna, da se ne da primerjati z drugima. Tle so v bistvu glavna fora našega vrta je tudi v tem, da mi stvari, ki jih postrežemo v restauraciji, tisti dan zjutraj naberemo, jih pripeljemo v restauracijo. Kdaj gremo še vmes iskati kakšne stvari? Enostavno, jaz sem rekel, marsikaj bi lahko po restauraciji zmanjšali ali pa zvečali, ampak vrtna ne moramo, vrtek sem še večji naredimo. Ta je eden od velikih vrtov, ki ga imamo, in je približno 1500 kvadratnih metrov. Imamo še par manjših vrtov, ker hočemo imeti nekako ločene cvetlice od glavnega vrta. Potem imamo še en vrt, kjer imamo špargle, imamo v gozdu še en vrt, kjer imamo gobe. Pa imamo pa še en vrt, ki se bi lahko rekel, da je biodinamičen, kjer imamo pa topinambur pa divji por. V bistvu tega rečemo biodinamičen, zato ker ni praktično treba nič rihtati, razen tega, da gnoj pripeljamo. Največ vrtnar moja sestra Barbara, pa jaz, pa v bistvu Jakob, partner od moje sestre Lucije. Mi smo kar velika družina, tako da v bistvu vsi nekako delamo na nju. Sem tisti, ki ta glavni, kako urejamo vrt, pa kdaj se kakšne stvari sadi, sva jaz, Barbara pa Jakob. Glede na novo sistematiko vrtnarjenja, se pravi, da imamo vse na kompostu, na sekancih, ne rabimo lih prav dosti orodja, čeprav nam kar prav pride tista nehajna motika, ki je še klasična motika, še zmeraj pa lopata, vile. Tu so ene stvari, ki jih pač moraš imeti.
Je pa res, da če ti redno pleveš, ti vse lahko z nihajna motika rešiš. In za taka nivo, ki imamo miklele, če redno pleveš, približno porabiš tistega, ki dosti hiter dela, približno je pol urca. No, je bilo pa mišljeno zaradi tega, da smo samooskrbni. Stvar je pri tem rata, da če imaš dolg cajta en vrt, tako kot kuhar, rataš posebej razvajena, ne? In imaš rad na vrtu tiste stvari, ki jih lahko dejansko v določenem času v letu uporabljaš. Razvajen pa rataš tudi zaradi tega, ker dejansko tiste stvari, ki češ imeti v kuhinji, usadiš. In določene stvari se dejansko tudi ne da na trgu kupiti, bi rekel, se v taki meri, kot jih mi rabimo v gostilni. Se veliko nekako soočamo s stresom in vse skupaj. Mislim, mi probamo ga čim bolj eliminirati. Ampak ultimativen način, kako ga eliminirati, je pa vrtnarjenje, sigurno. Ker greš na njivo, res lahko odklopiš, ne? Vse res, da je vse, kar delaš, povezan s samo restauracijo direktno, ampak si čisto v drugem okolju, plus tega, da sam sebe prisiliš, ker z delom, da greš na njivo, sam sebe prisiliš tudi, da se pol sprostiš na njivi, ne? Tako da je malo bolj švicaške se sproščaš, kdaj pa če kaj nabereš, je pa tudi dosti easy. Tako da se mi zdi, da to je en zelo dober dejavnik pri nas in vsi zelo radi grejo na nivo. Čeprav tudi tisti, ki kdaj rečejo, da ne marajo iti na nivo ali pa da se jim nada na koncu, imajo ful radi ta način in se mi zdi, da je to ful dober.